Problem je, da govorimo, problem je, da ne storimo. In ko sem govorila z nekim učiteljem biologije, rekel, na naši šoli ogromno postorimo v zvezi s podnebnimi spremembami, zavedamo se, kaj se dogaja v okolju naše šole, ampak deležniki in tisti ključne institucije so pa ostajajo ob strani, ne prihaja do tistih sprememb, ki bi jih si želeli. Tako da predvsem to od besed k dejanjem.